konca te poti. Hej, mlinarica, odpočiva si malo. Nezaslišano, da se ljudje ne morejo naučiti mačjega jezika. Gospodinja, jedrt, tace imam že čisto odrgnjene od tega ostrega kamenja. Kaj pa ti je že spet? Hodi in priden bodi. Hodi in priden bodi, seveda. Ne je lahko, nič ne čuti, saj imaš karpete na tistih svojih človeških tacah. Jaz pa naj si do krvi zrabim šape, pa še cizo naj ji pomagam vleči. Dosti je tega. Ej, ti, maček, ne šali se z menoj, drugače bo joj. Tudi jaz sem utrujena, stara in grbasta, kakor sem. Takoj potegni, saj veš, da morava še pred pol dnevom priti v kurjo vas peku. Alo, potegni. Ti bom že dala takole sedeti v cestnem prahu in debelo zijati vame. Bukaj. Prekleto življenje. Jedrt, nikar, saj že grem. Sem te, kaj? Vidiš, ko bi ne bilo peka mišmaša, nama ne bi bilo treba toliko garati. Stoj, tamle gredo pa na župan. Stoj! Hej, botre jedrt, saj nisem konj, da me takole ustavljaš. Ježeš, gospod župan, se nisem zaklicala vam, ampak mačku. Tako, no potem pa srečno, mlinarica. Čakajte malo, župan, nekaj bi vam rekla. Nimam veliko časa, botra. No, kaj bi? Takole je, gospod župan, da me bo vaš pek, mišmaš, spravil ob kruh mene in mojega ubogega mačka. Čas je, da kaj ukrenete. Kaj? Da bi pek koga spravljal ob kruh? Pa še naš mišmaš, ki revnim zaston belega kruha deli. Taj pa bosa. No, če ne ob kruh, pa ob zaslužek. Kar poglejte, vsak drugi dan morava z mačkom vleči tele vreče moke 3 ure daleč k peku v kurjo vas. Pa samo zato, ker naš mišmaš skoraj nič moke ne odkupi od mene. Ne boste verjeli, župan. 3 majhne vrečice moke mu zadostujejo za ves mesec. Kruha napeče pa toliko, da ga prodaja vse sosedne vasi. Če naš mišmaš napeče iz malo moke veliko kruha, je to vendar njegova stvar. Takega peka smo lahko samo veseli. Ne, župan, mišmaš je čarovnik, to vam povem. Vsa njegova peka je ena sama coprnija, izgnati ga je treba. Dajte no, botra, sej niste pri pravi. Mišmaš je spreten pek, to je vse. Pa srečno, botra, srečno. Vragu še tak, župan. Akor je tale naš. K vragu naj gre vsa vas. K vragu naj gre mišmaš. Vragu še maček moj ves dan lenar ljubi. Ves dan sitnar ljubi, len je da kar smrdi. Šel pa mi se obesil na prvi plot, tako ne morem več živeti. Tiho, kadar pojem. Tole počakajte. Boste že videli. Da se najbolj smeji, kdor zadnji se smeji. Pozdravljen, kurji pek. No, jedrt, sta le prišla. Skoraj bi mi moke zmanjkalo. Ne vem, kako to, da je toliko porabim, kruha pa tako malo spečem. Sicer mi pa še tega ostaja, saj naši vaščani vse raje hodijo k vašemu mišmašu po kruh. Tale mišmaš je čarovnik, ni drugače. Pa ne bi mogla zvedeti, kako peče kruh? Kako neki? Večer zapre in zapahne vrata, nikjer luči, nikjer šuma, pomočnikov nima, se opravi sam. Večkrat sem vohljala okrog hiše, pa je bilo vse temno in tiho. Najbrž peče v kleti. Najbrž. Ampak vežna vrata so zapahnjena, kako naj bi se splazila noter. Čakaj, tukaj imaš tole kljuko. Z njo lahko odrineš zapah zunanje strani.
Takole jo obrneš, vidiš? Utakneš v špranjo in počasi vrtiš. Jej, to pa to. Daj mi kljuko, daj mi kuripek. Še nocoj se vtihotapim v Mišmaševo pekarno. In jutri mi prideš povedati, kako Mišmaš peče kruh, prav? Aha. Kaj mi boš dal za to? Ja, dal ti bom 10 kil kruha. Pa se ti meša. Ne maram tvojega kruha, vsi vedo, da smrdi po kurjekih. Kako? Mišmaš daje kruh za ston vsakomur, ki si ga ne more kupiti. Kaj bi s tvojim kruhom? Kaj drugega mi boš dal? Nič, kar daj mi kljuko nazaj. Ne dam. Sem s kljukom pa brž. Ne dam. Nazaj. Maček, vzemi kljuko in teti brž domov v Miševo. Teti, hitro. Že tečem. No tako, kuripek. No kaj? Zdaj pa povej, kaj mi boš dal, če ti povem, kako Mišmaš peče kruh. Nič ti ne bom dal, kvečemu s palico po hrbtišču. Povem ti pa, če do jutri ne prideš z novicami v Mišmašu, ne bom več kupoval moke od tebe, ampak od mlinarja onkraj reke. Kaj, tako podlo bi ravnal svojo staro prijateljico. Srečno jedrt, jokaš lahko tudi po cesti. Ne prav, zdrav ne vodi. Tule imaš svoje cizo. Maček, si že doma? Kako si pazil na mlin? Hej, Maček! Tako, spiš, Lenova. Medtem pa se je zamašilo torilo in moka se vsipa po vsem mlinu. Le, čakaj. Ne me, boli, au, se ne bom več jedrt, nikoli več ne bom. Delat, ne snaga. Pometi takoj, vso moko na kup. Saj imaš rep, zato pometaj z njim. Hitro! Bo kaj, ali bi spet rad eno zvičal? No, takole, pometaj, hitreje. Ahaha, moka ti gre v nos. Ti bom že dala kihati in razpihovati moko po vsem mlinu. Nikaj ne kihaj, ti pravim. Pometaj, drž! Le, čakaj, te bom že naučila ubogati. Kini! Mrha, za nobeno rabo nisi. Komaj sem je všel na podstrešje, 300 krempljev, kako mi je premikastila. Hudo življenje je v mlinu, saj niti kihniti ne sme. Strašno življenje je v mlinu, vendar sirota, kam naj grem. Strašno življenje je v mlinu, niti trenutka ni miru. Grozno življenje je v mlinu, polno udarcev in strahu. Kaj bi le maček v mlinu, saj maček ni za mlinarja, vendar nihče ne mara vzeti me k sebi, reveža, vzeti me k sebi, reveža. Mjau. Malo počakam, da bo ura 10. Vaščani so že pospali, to je dobro. Leščar bo, tako. Kje pa je kljuka? Maček, kje je kljuka, slišiš? Kam neki se je zavlekel, ne maneš. Tu je kljuka. Tako, zdaj pa le. Čakaj, Mišmaš, le čakaj. Zapomnil si boš staro jedrt. Tamle je pekarna. Vse je temno, kot ponavadi, vse tiho. Kako je že rekel kuripek? Takole obrneš kljuko. Še malo. Tako. Ali se ni tamle nekaj zganilo? Samo senca je bila.
Tole vodijo stopnice v klet. Samo previdno, previdno. Kakšna železna vrata. Ampak skozi ključavnico vidim luč. Skozi ključavnico se kar dobro vidi. Jej, kaj vidim? Je vse mišje ljudstvo zbrano? Pripravljeni smo! Na svoja mesta, prosim. Začeli bomo z domačim črnim kruhom. Črne miške na mesta, zdaj! Tukaj smo! Hitro vlečeš črno moko, brž te znov korita, brž. Zdaj pa postavimo kvas! Ogenj ne spihaj! Sol, gumino vodo! Dobro, lahko začnete mesiti. Mesimo, gnedemo, tlačimo, bijemo črno testo. Tefete, tafete, to pa diši, s kruhom se bomo postavili. Tefete, tafete, to pa diši, s kruhom se bomo postavili. Je že gladko. Dajte ga vzhajati semle k peči. To puhti. No, pa sem si usmodila brčice. Mišmaš, brčice sem si usmodila, poglej. Zakaj pa ne paziš? Potolaži se črnuška. Kratke brčice ti lepše pristajajo. Ne bi rekla, moje so lepše. Pomirne čimernica. Na vrsti je polbeli kruh. Sive miške, prosim. Belo moko, črno moko, presejati, zmešaj brž. Kvas, vodo, olje, kvas. Koperni se na malo. Hitreje, počasnila, pozabila si solit. Sama se pojdi solit. Joj, Mišmaš je nasršil brke, jesem bo. Brž, daj no, čisto sem že živčna. Je testo že gladko? Naj pogledam. Tole je že, to pa še ne. Daj hitreje, naše hitreje. Mišmaš, bo tole že zadosti zgneteno. A, še malo ne. Kruh mora biti rahel kot ti. Tifitita, polbeli kruh se dobro proda. Tifitita, Mišmaš ima najboljšega. Tifitita, Mišmaš ima najboljšega. Dvignite prt. A, kar v redu bo. Semle k peči z njim. Tačko si mi priščelila, a ne moreš paziti pri smoda. No, miške. Prepir pokvari najboljšo peko, saj veste. Zakaj Mišmaš? Ja, zato vendar, ker se kruh boji vzhajati, če sliši hude besede. Rumene miške, ste pripravljene? Koruzni kruh je na vrsti. Mišmaš, a lahko naredimo še nekaj koruznih kolačkov? No pa dajte. In malo češpljeve marmelade lahko daste noter. Jaz kolačke, vi pa kruh, prav? Ne, ni prav. Daj koruzno moko, daj. Kaj še čakaš? Kvas in sol in maslo, daj. Dajmo, daj. Tukaj težko, padal že šlo. Lepo. A, tole je za kolačke. Pravilno. Vzhajati. Imate prte? Daj pohiti, prosim, pohiti. A si znorela, to je moj rep. Prosti, ne utegnem misliti na tvoj rep. Imam s svojim dovolj težav, odkar si mi stopila na... Kruh je zamešan, kolački pa tudi. Pridne smo, mojster naš ljubi. A seveda, drage moje, seveda, kakor zmeraj. Zdaj pa, bele miške, pripravite se. Bela moka presejana in pogreta, kvas postavljen, maslo, mleko, smetana, sladkor, cimet, kumina in orehi so že zmleti. Dajmo, daj! Ti zmešaj rumenjake, jaz bom ta častovkla stek. Ti ne roda, to ni sol, to je sladkor, to ni sol. Imate tam vse za žemlje in rogličke in za preste? Gneti, mešaj, stepaj, tovci, bolj rahljaj in bolj obračaj. Tifi-tafi-taf, krase belih kruhov, kruh je naš. Tifi-tafi-taf, in krase kmekov je naš Mišmaš. Tifi-tafi-taf, krase belih kruhov, kruh je naš. Tifi-tafi-taf, in krase kmekov je naš Mišmaš. Mišmaš,
Poglej, tatica rep je namočila v med. Kaj pa ti? Ti skledo ližeš? Da vaju le ni sram. Mojster, mojster! Daj no mala! Sam sem te videl, kako si namočila tačico v topljeno maslo in jo obliznila. Vse ste sladkostetke. Naj pogledam, če je testo zadosti vzhajano. Čof. Odlično! Kar v peč z njim, kmalu bo polnoč. Korup, črni kruh, korup, beli kruh, korup, koruzni kruh, korup in beli kruh. Kruh je v peči, mojster Mišma. Tifi-ti-taf, tuf, tafa-taf, tifi-taf, razbeljena krušna peč puhti, iz nje pa na most zapeljivo diši. Naš kruh je najboljši, naš kruh je najslajši, vaščani imajo naš kruh najrajši. Pekarna Mišmaš pa po svetu slovi, naš mojster Mišmaš naj živi. Naš kruh je najboljši, naš kruh je najslajši, vaščani imajo naš kruh najrajši. Pekarna Mišmaš pa po svetu slovi, naš mojster Mišmaš naj živi. Super mija, saj sem vedela. Ja, taka je torej resnica o Mišmašu. Ja. No, zadosti sem videla. Brž ven, da me ne zasačijo. Maček takoj z menoj. Kam pa? Zdaj sredi noči, lačen sem, ves dan nisem nič jedel. Kaj mjavkaš? Alo, z menoj k Mišmašu. Upam, da si pošteno lačen. Tako, Maček, tule steci po teh stopnicah v klet in popraskaj po vratih. Praskaj toliko časa, da ti Mišmaš odpre. Tam je polno miši, veš? In ko boš notri, moraš vse podaviti. Miši, to pa že. Maček je! Maček! Ali nisi ti jedrtin maček? Daj pa dobro, kje so pa miši? Za manj si prišel. Kaj takega, jedrt me pošlje sem, da bi lovil miši, tukaj pa... A tako, jedrt te je poslala. Joj, Mišmaš, ti pa razumeš mačji jezik ali kako? A seveda, maček. Tak praviš, jedrt te je poslala, da bi lovil moje miši. Tega najbrž ne bi smel povedati, ampak tako sem bil lačen, da sem komaj čakal. Zdaj pa ni nobene miši, samo tile čudni človečki v pisanih oblekah. Kako diši. Ja, tamle je miza. In na njej se kar šibi jedi in pijače. In godba igra in vsi plešejo. Zakaj me pa tako prestrašeno gledajo? Še jaz bi zaplešal, če tudi sem lačen. Prisedi muc in se najprej pošteno najej. Dajte mačku jesti. No, ne bojte se, saj sem jaz tukaj. Še nikoli nisem tako dobro jedel. Hvala, Mišmaš, in vi tamle. Maček, ali bi se lahko s tabo nekaj izmenili? Vse, kar hočeš, samo nikar me ne potite stran. Zelo resno je, veš. Ali bi nam dal častno mačjo taco, da ne boš nikoli nikomur povedal, kaj si tu videl? Tudi jedrt ne. Jedrt že ne bom nič povedal, že zato ne, ker ne razume po mačje. Drugim pa tudi ne, če ti je toliko do tega. Tile človečki, veš, ki jih vidiš okoli sebe, so starodavno ljudstvo, ki je zakleto v miši, razen od polnoči do ene. No pa kaj bi ti to pripovedoval, to ni za mačjo pamet. Glavno je, da jih ne boš preganjal. In zato ne smeš nikoli več pobijati miši, ker nikoli ne veš, če ni miška, ki jo boš držal v krempljih, ena izmed njih. Vidiš,
Če nam to obljubiš, boš vsako noč o polnoči naš gost. Lahko boš jedel, pil, plesal in se zabaval po mili volji in imel boš dosmrtno plačo. Pristanem, seveda. Prisežem, da bom pustil miši pri miru. Jedrt pa naj odslej sama je svoj kisli močnik. Jedrt, ta nam bo delala še sive lase, prijatelji. Če nas razkrinka, bodo vsi hoteli videti našo peko. Sem pa razen moje ne sme stopiti človeška noga, sicer smo vsi izgubljeni. Mišmaš, kam so skinili? Opravili so delo, poveselili so se, zdaj so spet navadne miške. No, kruh je pečen. Mi ga pomagaš znositi v prodajalno. Seveda, Mišmaš, prav rad. Dobro jutro! Dobro jutro! Dobro jutro! Dobro jutro, Dobro jutro! dobro jutro, Dobro jutro, dobro jutro! vi ste pa že zgodaj vstali. Haha, kakor vedno! Dobro jutro, smo se bali, Ja, česa ste se bali? da bi kruh nam razprodali. A brez skrbi, za vsega bo dovolj! Našega kruha zajtrka ne more biti, treba je pa zgodaj vstati in zarana srkaj priti. Dobro jutro, dragi mojster, Kaj bo dobrega? ste kaj mislili na nas? O, seveda sem mislil na vas! Ste zadosti kruha spekli, Brez skrbi, za vsega bo dovolj! mojster, kaj bi mi brez vas? 3 kile belega, prosim, in 3 koruzne kolačke. Meni 10 žemelj. Kako lepo so zapečene. Zdaj sem pa jaz na vrsti. In kako diši. No, čakajte, soseda, jaz sem bil že pred vami tukaj. Tistile hlebe črnega bi rad Mišmaš. Meni pa koruznega, 1,5 kila vzame, 2 kili za družino in 5 rogljičev. Kaj Petru gliču, se jih bo za nas zmanjkalo. Za nikogar ne bo zmanjkalo, soseda, dovolj sem jih napekel za vse. No, kaj pa ti, Poba? Jaz bi rad Petro gličo, sestrica tudi, pa nimamo krajcarja. O, nič za to, če ga nimate. Kdor si želi roglič, ga mora dobiti. Na, tu jih imaš 6. Hvala, Mišmaš. Nič hvala. Dober tek. Kdo je na vrsti? O, mlinarica Jedrt, kaj pa želite? 10 rogličev in to za ston. A za ston? Ja, kako pa je to? Paglavcem jih daješ za ston, pa jih daj še meni. Tako se pa nisva zmenila, Jedrt. Otroci nimajo denarja, to je čisto druga stvar. Tebe je pa sama skopost. Če hočeš rogliče, jih plačaj kot vsi drugi. Poslušaj me, Mišmaš, dobro veš, da danes zadnjič prodajaš kruh. Slučajno vem, da si izgubil pomočnike. To ti gre po glavi. Draga Jedrt, prerada vtikaš nos v tuje zadeve. Jutri bo pekarna spet polna, brez skrbi. Naslednji. Kako torej? Maček ni opravil ničesar. Se bova že še zmenila. Ljudje, vaščani, v kruhu sem našla mišjo dlako. Mišmaš vam prodaja kruh, v katerem so mišje dlake. Kaj? Kakšna mišja dlaka? Kaj bo piješ? Kakšna mišja tlaka neki, pokaži jo. Padla mi je na tla. Ampak držala sem jo v rokah, sem jo imela v rokah, resno. Siva mišja dlaka. Kdo bi to gnusobo jedel? Ja, že ne. Sramota za vse miševo. Župana, pokličite župana. Pa bi more biti res poklicali župana. Jedrt, blede se ti. Odkot naj bi prišla mišja dlaka v kruh? Odkot? Ja, že vem odkot. Vse bom povedala, samo župan naj pride. Coprniški kruh jeste, da boste vedeli. Coprniški kruh, ja kaj naj pa to? Dajte no mir. Coprniški ali ne, dober je pa mir besedi. Zaradi mene so lahko tudi mišje dlake v njem. Jedel ga bom. Mišmaš, še 1 kilo belega. Glejte, župan gre. Župan, črnkaj.
No kaj je, zakaj se razburjate? Tako, župan, zdaj bom pa povedala, kakšen kruh peče ta vaš slavni mišmaš. V kruhu sem našla mišjo dlako. In zakaj? Čujte in strmite. Sinoči sem na skrivaj opazovala mišmaševo peko. Miši mu pomagajo. Miši, črne, sive, rumene in bele. Mesijo mu testo, da boste vedeli, zato nima pomočnikov. Coprnija, sama coprnija. Jedrt, menda ne misliš, da ti bomo verjeli tako neumnost? Vprašajte svojega slavnega mišmaša, kako zmore vso peko sam, pa boste videli. Miši, in pogovarja se z njimi, kakor z ljudmi. Mišmaš, kaj porečeš na vse to? Ja. Nimam kaj reči, župan. Odšel bom iz Miševa, pa bom mir. O ne, sej vemo, da se jedrt laže. Jaz da se lažem? Meni kaj takega. Župan, stvar je treba urediti, če ne drugače, pa z deratizacijo. Deratizacijo prismoda, samo tvoji zgodbi nihče ne verjame. Glejte, tamle prihaja pek iz kurje vasi. Kaj pa imate tam? No, kurji pek. Vprašaj mišmaša, kako peče kruh. Sej me res zanima, mišmaš. 10-krat manj moke porabiš kot jaz, spečeš pa 10-krat več kruha, kako to? Coprnija, mišja coprnija, vam rečem. Prelepo moje Miševo, le to lahko priznam. Kot vsak drug pek vam pečem kruh, pač kakor vem in znam. In taki mu moj kruh diši, naj ne sprašuje me, kdo ga pomaga mesiti, nekdo ga pekel je. A kdor preradoveden je, naj kupi kruh drugje. Skrivnosti te pekarne pa nikoli ne izve. In ta, ki mu moj kruh diši, naj ne sprašuje me, kdo ga pomaga mesiti, ne kdo ga pekel je. A kdor preradoveden je, naj kupi kruh drugje. Skrivnosti te pekarne pa nikoli ne izve. In če se boste kdaj spraševali, zakaj sem odšel iz Miševa, naj vam kar takoj povem. Zaradi babje radovednosti. Pozdravljeni! Počakaj, mišmaš, počakaj. Mišmaš. Na, kar zaprl se je v hišo. Mojster mišmaš! Pokažite se! Povejte nam svojo skrivnost, pa vas ne bomo več nadlegovali. Ne, stvar je treba raziskati, župan. Res, župan, treba bi bilo, to so čudne reči. Kurji pek, ne mešaj se v zadeve Miševa. Ampak mogoče bi bilo res dobro, če bi sklicali komisijo. Komisijo. No, pustimo Mišmaša pri miru, sicer bo res odšel. Kaj bo odšel? Saj ve, da ga imamo radi. Kaj pravite, ali je res tisto o miškah? Ja, seveda res, kaj bo kadila. Vsi vaščani, ki ste radovedni, dvignite roke. Več kot pol. Vsi ste komisija. Pojdimo v Mišmaševo klet in poglejmo, kako je s to rečjo. Gremo. Lomimo vrata. Ne, tega pa ne, to se pa ne spodobi. Mišmaš, odpri. Poglejte, se so vrata odprta. Kaj bi? Pa vstopimo. Kako je to mogoče? Vse povsod visijo goste pajčevine. In tla pokriva debo prah. Tukaj vendar že leta nihče ne hodil. In vendar sem bila še sinoči tukaj prav po tehle stopnicah. Ni mogoče. In
kako je temno in vlažno. Ne, Jedrt, zmotila si se. To ne more biti pekarna. Tu že leta ni bilo žive duše. Pajčevina se mi je potegnila čez nos. Prav za temi železnimi vrati je pekarna. Dobro vem. Nemogoče. Mišmaš. Mišmaš, kje si? Mišmaš. Odprite vrata! Nič. Pajčevine od stropa do tam. Na steni polomljena stara ura s kukavico. In tam le v kotu ruševine krušne peči, vse prepredene s pajčevinami in pokrite z debelo plastjo prahu. Coprnija! Coprnija ni drugače. Tu nimamo kaj iskati. Pojdimo spet gor, kar tesno mi postaja. Da, raje se vrnimo. Kako mraz je tukaj, kako hladno. Dobro, da smo na svetlem. Poglejte, ljudje, iznad prodajalne je zginil izvesek z napisom Pekarna Mišmaš. Mišmaš je snel napis. To pomeni, da nam ne bo več pekel kruha. Užaljen je. Hej, Mišmaš, mojster Mišmaš, oglasite se. Saj smo na lastne oči videli, kako je odšel v hišo. Vrata so odprta. Hej, Mišmaš, Mišmaš. Tudi v hiši ga ni. Zginil je brez sledu. Oj, kaj smo storili? Si ima v zemljo pogreznil ali zletel v zrak. Na, zdaj pa imamo. Kdo nam bo pekel kruh? Saj sem še jaz tukaj. Pekel bom kruh za kurjo vas in za miševo. Kurji pek. Ne maramo tvojega kruha. Kaj? Ne maramo po kurjekih smrdi. Kaj? In po zavisti. Kar sam ga jej. Tudi prav. Boste pa lačni. Ljudje! Moj mlin je prazen, niti praška moke ni več, niti zrna pšenice. In vendar so bila vrata 3-krat zaklenjena, nihče ni mogel noter. Coprnija! In zraven tega je zginil tudi moj maček. Kaj bom počela na stara leta sama? Solice, pojdi, Jedrt. Ti si vsega kriva. Ti svojo radovednostjo in lakomnostjo. Ti si odgnala Mišmaša od nas. Ja, veš, samo ti. Jaz pa vem, kam je naš Mišmaš odšel. Jaz pa vem, pa nikomur ne povem. To je vas, ki nihče imena ne pozna. Tam je zdaj Mišmaš doma in jaz grem tja. Kaj ti tam, kjer ljudje drugih v miru ne pusti, tam nikdar dolgo ne živi takele prav. Jaz pa vem, kje je zdaj Mišmaš doma. Jaz pa vem, kje je zdaj Mišmaš doma. In jaz grem tja. Jaz pa vem, kje